Start match. Ok, začnimo od začetka, upam, da bo zdaj šlo v redu. Čeprav misti skozi neki not pa ven hodijo in ne vem točno zakaj je to, ampak bomo videli. Ok, še enkrat, začetka. Tokrat bo zihar šlo vse v redu. That's how we roll. Yes. Pogledamo mapo. Mist, so trije konektani. Alien so vsi štirje. Pri mistu so sam trije. Zakaj to spet? En se je prepozno konektal. Tu zna biti problem. Ok, timing bomo... Vidimo, da bomo mogli pregame timer naštimati na več. Zato, ker pač nekateri dle rabijo, da se konektajo. Tako da tu bo popravljena nastavitev na turnirju. Evo, zdaj gledamo mist Arharja, ki je skor pospravil enega aliena. Ampak sta ga dva zrašala in se je mogel makniti. Za njim nekdo hodi, ki ga ni slišal. Ampak dobro, dva mista sta bila. No, zdaj dva proti štiri igralci. Zdaj gledamo Apačija, ki je še zadnji živ. Proti štirim alienom, kar še za Assault Rifle, tako da to bo težka po moje, no. Ja, ne vem, zakaj Assault Rifle, zdaj čist bezvezno. Mislim, ja, tlema. No, to je to. Assault Rifle so res v tej igri mogoče malo slabši. Zdaj ne vem, sicer po teh omejitvah turnirja, mogoče niti niso toliko, zato ker v bistvu meni je problem večinoma delov hitrost igralcev. Tako da mogoče zdaj, ki je pač omejitev takšna, da niso to hitri, bi mogoče še v redu bili, ne. Bomo videli, koliko se bo izkazali, ker vidim, da kar dosti igralcev uporablja Assault Rifle. Pogledamo, koliko se bo razkropil. 2 na B, 2 na A. Anomaly dela 360 je. Na. Very nice. Evo, zdaj bo prišlo do kontakta. Ok, eden od mistov je mrtv. Gledamo anomalija. Nice. Ja, anomalijo kar gre. Že dva pospravo. Ta assault sploh ni poslabil. Zdaj se bo plant zgodil. Zdaj zadnji konc niso imeli, ne, in zaradi tega je zdaj prišlo do problema. Ok, koliko še? Še en alien proti enemu mistu, pa bomba je plantana. Da vidimo, ko se bo zdaj tu iztekl. Da vidimo. Jaz bi šel bližje, da bi se slišal defuse. Ok, uf. Alien je zdaj flashan. Ampak ja. Tu pa ko ne čakajo, ne. Ja. Čakaj, da pride on. Mislim, dokler nimaš vse odstranjene igralce, se v bistvu ne splača defuzat, ne, ker se bo zihar zgodil, da bo v teh 7 sekundah pa pol nekdo preletel not, ne. No. Zdaj trenutno še dobivamo povpraševanja po prijavah. Tako da nekaj rezervnih ekip bo še, ki bojo pač čakale, če se bo kakšna ekipa odločila odstopiti ali pa mogoče, če jo dobimo na hekanju, pa da jo mi pač izključimo. Don't hack it. Don't hack. Hekanje ni lepo, tako bom rekel. Ja, mislim, alieni so kar uigrani, vidim, dosti se skupaj premikajo. Ne vidimo, kako so postavljeni. Nažalost, jih je že velik mrtvih. Da vidimo, miste. Ja, misti imajo zdaj bolj ali manj vse pokrito. In sem čakal na edinega aliena. Kdo pa je še živo od alienov? Mah. No, tudi on ni več. Ti je ona Kimura je od mistov? Ja, torej, zdaj je 2-1, pa prej ti je bilo 2-1, torej zdaj 4-4, ne? Ki je bilo veliko obratno prej. Se mi zdi, da je zdaj... Si štel od prejšnjega? Ja, so rekli, da kar upoštevamo tist rezultat, tako da. Ok. Zdaj je naj bilo 4-4. Why not? Ja. Poglejmo, koliko se bojo zdaj razporedili. Ja, obrambna taktika je v bistvu skor pri vseh timih enaka, ne? 2-2. Ja, tekle nimaš. Zdaj pač pokriti hočeš čim več teh choke pointov, ne?
Eno levo, eno desno stran. Tako, a. Zdaj problem je, vidim, da noben nima sredine prejeljenih. Mogoče jih bo tu še tepel, ker hiter pride kdo za hrbet. Gledamo anomalija, zdaj še na sredino. Ja, misti imajo enega zadnje na spavno. Mistov je še, so trije in alieni tudi trije, tako da. Ja, v bistvu kar agresivno tudi alieni igrajo, obrambo. Dost napreduje naprej. Cel mogoče, načeloma je tudi dobro, da v bistvu držiš neko, neko linijo, potem pa nekdo pride s flanka ali pa dozad, ne. Zato je dobro, da v ekipe tudi dozadi pokrivajo, pač izhoda, ne. Ja, pa misti imajo enega snajperja. Enega snajperja, da, ja, po sredini je gledal, sem videl. Tako da, bomo videli, ko se bo to išlo. Pač alien ima zdaj sredino za kempano. Mist, snajper, še zmeraj mu pozuje čez sredino, bomo videli. Je po mojem bo kar ostal kle, čez celo igro. Čekaj, zdaj bom jaz probal, kje je tista... escape je menu, ne, čekaj. Probam najde tist screen, veš, kjer so... Kjer je picture in picture. No, nijem pojma. Show controls, backspace, backspace? No, ne. Bomba se je plantala. A, tako, F. Torej, ja. En je mrtvo. Mistoci imajo še dva, alieni enega. Okay. Anomali korona, ne? Kaj? Čak, bom probo najdeti. Rambo, ja. Rambo je še že udeljeno. Zdaj je sicer enega flashov. Se ni odločil napadati pred. Je pa 2-1. No, lej, se je Rambo živ. Rambo never dies. Rambo bo vse pobil, po moje. Sem, če jih bo slišal, jaz jih slišam vse okoli. Če pa Rambo umre, pol pa... Ja, problem je bil zdaj, da je mogel pač defuzati, ker je čas že skoraj potekel. In so pač ga dobili, ne. Zdaj je rezultat 5-4. Če se ne motim. Oziroma ne, pardon. 3-1 vodijo zdaj mist, torej je 4-3, pardon. Da vidimo, koliko se bo zdaj razporedili. A, obramna taktika je zdaj malo drugačna, so se bolj razprešili. Ja, za miste še zmeram, snajper. Ja, sicer dost vidi, sam koliko hitro lahko odreagira, to je zdaj vprašanje. Aha, mist je videl zdaj aliena, ga flashal. In ubil. Ah, sniper hard scope-a. No skill, bro, no skill. No, no, to je, glej, quick scope-an je pač več sreče po moje. Ja, zdaj alieni po moje igrajo preveč napadalno, no, zato da branijo. Da vidimo, sniper še zmeram kar krije. Mislim, da sniperje imajo, da sredino pokrije, ne. Zdaj plantana je bomba na A-ju. Anomaly mora pač proti celmu timu igrati. Ta bo sicer težko, ampak Anomaly je dobro igral, bom videl. Ja, ne, ja. Tokrat ne, tokrat ni vratero. Pač je težko, veš, zdaj, ko si sam proti vsem štirim, ne veš iz kjerega kota bojo letel, lahko vsi naenkrat pridajo in pač moraš, pa jaz, je teže igrati, no. Paničen, tako da. Ja, se pa zgodil, da pač en igralc pobije vse štir, ne. Tako da, ja, to je. To so pa tisti klatč igralci. Ok, da vidimo zdaj. Ja, blej, bolj ali manj vidimo iste taktike. Zaenkrat je 5-3. Težko je pač štet, ker tiste runde še odprej noter dajati, ampak... Ok, vidimo, kaj snajper vidi. Sicer ne vem, koliko se da izključiti ta depth of field, sem... Pri men zelo malo viden, ker se ko smenja ta depth of field, tako da je kar težko. Ja, options, odšal. Ok, akcija se dogaja spet na sredini. Streljajo se čez sobe, čez robota. Čez A, bomba so. Tukaj jih je kar nekaj pomrlo, verjetno je bomba preletela. Dva mista proti, mistika proti trem alienom. Ja, zdaj alieni so se že razporedili, tako da zdaj sem še en od mistika ostal. Woodboats. Bomo videli. Mislim, kar težko je tudi nam kot casterjom pač spremljati vsta boj, ker se vsa akcija tako hitro dogaja, da...
je težko tudi menjati. Zdaj pač... They're all shooting each other! Ja. Zdaj, alien ima vse pokrito na sredini, tako da boja sicer noben ne gleda direkt, ampak oziroma ja, en gleda, do je tam na boju. Zdaj če ga počakajo, anomali je bolj pri boju. More priti do bombe, tako da. Ja, zdaj gre vsi na A, zdaj, verjetno se ga tam slišal. Ja, anomali ga je hiter videl. No, pa da vidimo, kaj bo zdaj. Ampak zdaj ga čakajo. Ja, ja, to je konc. What? Ja, s pištolcem ne bo šlo proti trem, ne? Ja, ja, čat. Ok, 5, 4. Pač igre so dosti izenačene, to je dobro, ne? To je zdaj mapa od mistikov. Bomo videli, katero mapo bo izbrali alieni pa. Razporeditev, ja. No, zdaj pač v napadu, kakor vidimo, se ekipe zmeram v skupini premikajo. V obrambi morajo pač se malo razporediti, da pokrijo čim več terena. Prav zdaj je kar dosti zanimiv napad od alienov. So šli vsi po levi. Ja. V skupinci. No, spremljamo spet anomalija, ki je videl zle sovražnika. Še 3-3 so, B so plantali, tako da zdaj treba sem zadržati te zadeve. No, pogledamo. Ja, zdaj se čakajo, gor pri helikopterju. Spodej se v boju odvijajo. 2-1. To je to. Zdaj, rezultat je zdaj 5-5, izenačeno. No, zdaj pač naslednje dve runde so pomembne. Zdaj, tista ekipa, ki dve zaporedoma zmaga, bo zmagala to mapo. Ampak dejansko ni pomembno, če mapo zmagaš, pomembno je, da pač seštevek rund obeh map zmagaš na koncu in tisto je pa skupna zmaga. Ne? Torej, če zmagaš, recimo, če zgubiš 7-5 prvo mapo, pa potem drugo zmagaš, ne vem, 8-4, pardon, potem si dejansko skupno seštevko zmagal, ne, za tist boj. Okay. Pač pravila so mogoče malo drugačne, kot pri ostalih turnirjih, ampak vsak ima pač svoje, pa tudi mogoče jih bomo, če bo še pri naslednjih turnirjih še malo zamenjali, ampak... But that's how we roll. For now. Ok, zdaj mistiki ima kar dober pokrit celo mapo. Zaenkrat so... Da, zdaj alieni so jih kar dosti pobili in zdaj v bistvu imajo 2-1. In to je to, ja. Anomali. Ok, anomali kar dobro igra, ja. 6-5 za alieni. Če še to zdaj zmagajo, je ta mapa njihova, ja. Dobro igrajo pač na mapi od nasprotnikov, tako da. Ok, da vidimo. Alieni napadajo, pač to se mi zdi, da je malo težje, kot pa brand. Ja, v brandi samo čakaš na sprotnike, da prije do tebe. Ja. Easy. Kar dosti rašajo, tako da bomo videli, kako se bo ta runda išla. Ok, prvi mistik kill. Je že padel, ja. Ok, 3-3, izenačeno, 3-2. Alien ima zdaj enega več. Doma pa prelinih bombo. Najli ga. Aha, zanimivo, alieni spok bombe niso pobrali, se mi zdi. Ne, imajo. A imajo? Hip vidima. Aha, ok, pol ni kazalo pač na... In lihkar je planta, na A. Ok, na A jo, ja. No, zdaj da vidimo. Ja, 3-1. Ja, evo, ja. No, to je to. Zmagali alieni 7-5. Bomo odigrali tudi 12 rund, ne? Jesi tu je to, 12 rund. A je, 12 že pa. Ja. Pač ni videti, ker je treba pač paziti na vse sam, ker je še odprej skor, ampak... A, točno to. Še od prejšnje igre, ja. Še tema, ok. Ok, to je to za zdaj.